Popoldan je pred praznikom in tu na Zvezi prijateljev mladine vidim, da ste zelo živahni oziroma da delate. Kaj pravzaprav počnete oziroma zakaj si tukaj? Jaz sem tukaj, ker čakam Atija, pa ker mi mama rekla, da nekaj naredim za veliko noč, pa delam za tako kokoško. To si vse sam naredil? Ja, model sem dobil, potem pa sem naredil potem kokoško. Tudi v šoli počnete kaj podobnega? Ja, danes smo naredili na z blokovega lista smo zrezali tako jajco, pa smo potem pobarvali. Kaj delaš? Barvam piščančka. In kaj boš potem z njim? Doma ga bom odnesla, pa bom imela tak za okras. Si zdaj v teh predprazničnih dneh naredila še kaj drugega? Ja, tak sem to pobarvala, pa lahko voščilnice narediš, pa jajčke smo barvali, pa polno stvari smo še delali. Te lahko malo zmotim? Uh-huh. Kaj delaš? Pa take voščilnice so za veliko noč. Si jih že veliko naredila? Dve imam doma, pa zdaj te tri, štiri. Teisa. Boš jih komu poslala, komu podarila ali je to samo tako, da ti mine čas? Ja, večinoma se zato. Najprej so bile zato, da bi mi čas minil, potem pa so bile zato, pač, da jih komu potem pošlaš. So stvari, ki jih delate na delavnicah, že naprej določene ali tudi kaj po svojih idejah počnete? Lahko tudi po svojih idejah, pač kako hočemo. Si imela ti kakšno svojo idejo? Ne. Kaj pa si v teh dneh počela? Voščilnice take, pa te veliko nočne rožice. Čemu se namenja recimo te rožice? Ja, za okras večinoma. Je pri vas doma okrašeno s tvojimi izdelki? Ja. Ti si zajčica, zakaj? Da bom danes nekaj zapela, pa da bom danes kaj pobarvala. In zakaj si se oblekla v zajčico? Zato, da bom danes nastopala na odru. In boš pripevala v zajčku? Ja. Pa imaš rada zajčke za veliko noč? Ja. Zakaj? Ker mi prinesejo darila. Kaj barvaš? Kaj so to? Jajčka. Jajčka, zakaj pa to barvaš? To. Da danes prvič praktično tukaj? Ne, smo večkrat tukaj. In kak se vam zdi ta ideja, recimo barva, slika? Super, še več takih prireditev.